Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. V današnji oddaji gostimo zanimivo gostjo, mlado damo, prišla je z Izole, ki pa je prav posebna, pravzaprav njena življenjska zgodba je prav posebna in kot mlada ženska je napisala, mislim, da kar že 3 knjige, kaj ne? Tako je. Lepo pozdravljena, Jana Špeh. Pozdravljena in hvala vam še enkrat za povabilo. Lepo pozdravljeni. Torej, Jana, omenila sem, da ste napisali že kar 3 knjige pri svojih rosnih letih. O tej zadnji, Moč misli, pa bova danes spregovorili nekoliko več. Najprej pa, drage gledalke, dragi gledalci, bomo Jano predstavili. Kdo je torej Jana, s čim se ukvarja in kakšna je njena življenjska zgodba na kratko? Tako, sem Jana Špeh, motivacijska svetovalka in life coach. Moje srednje področje je osebna rast in razvoj. Ob svojem delu pa uporabljam tudi znanja iz teorije izbire, realitetna terapija, to je teorija Williama Glasserja. Knjige. Kako sem začela s pisanjem v končni fazi? Ravno zato, ker sem začela sem ugotavljati, kakšen pomen ima moj pristop k mojemu življenju. Moja misel, kaj bom jaz naredila iz svojega življenja. Na to sem si želela v neki točki, da bi vsi to zvedeli. Resnično želim vsakemu, da spozna samega sebe, da najde tisto, kar je njegov cilj, da vresniči v končni fazi svoje poslanstvo in zgradi tisto življenje, ki ga želi živeti, ker je vse to možno in mogoče. Ravno zato pa tudi je 3. knjiga s tem mogočnim naslovom Moč misli, ker verjamem, da se ravno z mislijo vse začne. Tako. Jana, gotovo mnogi gledalci, ki najo zdaj gledajo, bojo rekli, pa kaj, mlada je še, pa filozofira, pa vse je lepo in prav, ne, pa se še nič ni izkusila, bo že videla, ko bo stara tam 50, recimo. Ne. Najbrž ja, to si, tako si tudi jaz predstavljam, res tako. Je. No, ampak Jana ima za seboj dokaj težko izkušnjo. Tako je. Že pri 19 letih. Ja. Ste se morali soočiti s diagnozo, ki vam je spremenila življenje. Ja, definitivno. Pri 19 letih so mi podali diagnozo skleroze multiple in nenadoma se je moj svet zrušil. Strokovni delavci, pa zdravniki, vsi so mi govorili, miruj, ne delaj, ne izobražuj se oziroma tvoje stanje bo vse slabše v končni fazi. In priznam, da sem v začetku, prvih nekaj let, 2-3 leta, sem kar sledila tem nasvetom. Tedaj sem stremela predvsem k temu, da bi ljudje okrog mene bili zadovoljni, nasmejani, kaj jaz lahko naredim za to, da so drugi v končni fazi srečni, dokler nisem prišla do točke in dojela, da jaz nisem srečna na ta način. In takrat sem začela spreminjati svojo filozofijo. Tedaj sem se odločila in resnično napisala svoj prvi preprost priročnik, ki nosi naslov Odločitev za spremembo na poti do vaše sreče, predvsem s tem namenom, da vsak spozna, da resnično sami ustvarjamo tisto, kar so za nas drame v življenju. In sami pripisujemo stvarem, ljudem in dogodkom predznak, plus ali pa minus, pozitivno ali pa negativno. Bi lahko rekla, da je bolezen prišla v vaše življenje zato, ker ste si jo na nek način izbrali? Najverjetneje sem. Ne bom tega trdila, ker tega pač ne vem, ampak najverjetneje verjamem v to, da sem najbrž to izbrala to izkušnjo. In danes lahko rečem, da sem tukaj, kjer sem, tudi hvala te izkušnji. Tako da jaz ne vem, kako bi življenje potekalo, kolikor se ne bi srečala s tako resno zadevo, naprimer, z nečim, kar je bilo v začetku zame traumatično, ampak preusmerila sem to, kar je bila moja šibkost, v mojo prednost. In danes sem vesela za to. Gotovo pa do tega spoznanja niste prišli že čez 14 dni po diagnozi. Ne. Kot vsako stvar v življenju je potreben čas. Potreben je čas in predvsem pomembno je zavedanje. Stopnja zavedanja, ko jo imamo, ker v začetku srečanje z boleznijo ali pa s čimerkoli, kar na prvi izgled ni pozitivno oziroma kar zaznamo kot nekaj negativnega, potrebujemo čas, da to obdelamo. Potrebujemo tudi tisto obdobje solz,
trpljenje mogoče, da to damo skozi, da to nekaj damo ven iz svojega telesa, damo ven iz sebe, ampak šele, ko se odločimo, da se bomo soočili sami s seboj, se umirimo in spoznamo malo bolj samega sebe, poiščemo svoj notranji mir, teda je lahko res mirno pogledamo na nastalo situacijo kot nekaj, kar je pa z nekim namenom. Z nekim namenom je to prišlo v moje življenje. Česa me ta izkušnja zdaj učine? In tako je z vsako izkušnjo v končni fazi. Ste se z duhovnostjo srečevali že prej, pred boleznjo? Ne. Ne. Nisem se s tem srečevala, s tem sem se začela, dajmo reči, po naključju. Nisem se nikoli udeleževala kakšnih posebnih srečanj ali pa meditacij in tako, ampak po naključju živim sama in imam možnost veliko časa preživeti sama seboj. Tako da je že, lahko rečem, dobrih 8 let, ko se jaz neprestano samo presojam. Kje sem? Kaj to počnem? Je to nekaj, kar jaz želim? Kaj to meni sporoča? In meditacija je v bistvu nekaj, s čimer sem se srečala pred 5 leti, in sicer odločila sem se za izobraževanje transcendentalne meditacije. To je bilo potem pravilo, ne? Ti moraš 2-krat dnevno to izvajati 20 minut. In aha, seveda, ja, jaz sem zdaj to naredila, tega se bom pač naučila in ta tehnika, lahko povem, da me je vsekakor približala neki višji stopni zavedanja, dajmo reči tako. Zato je tudi meditacija tisto, kar predlagam v knjigi. Sproščanje, meditacija, umiri se, dihaj. Poslušaj svoje telo, prisluhni sebi, kaj ti v resnici želiš, kaj ti v resnici nosiš v sebi. Ker vsak ima v sebi vse mogočni potencial dejansko. Ampak šele, ko začneš ti verjeti vanj in v to, da je to nekaj, kar je del tebe, šele takrat lahko ti svoj potencial začneš dejansko tudi razvijati. No, o tem potencialu in uresničevanju pravzaprav zamisli, ki jih nekje začutimo in nosimo v sebi, bova zdaj spregovorile pa nekoliko več. Torej, knjiga, ki jo držimo v rokah, ki jo imamo tudi na mizi, je zelo, zelo skoncentriran in bogat učbenik nekako, ki nas vodi do pravzaprav nekega spoznanja in ponotranjanja dejstva, da si življenje izbiramo in kreiramo lahko sami. Lahko, če se za to odločimo, seveda. Tako, seveda. Tako. Najprej, moč misli, se pravi, si lahko razlagamo tako, da imamo torej vso moč pravzaprav v svojih mislih. Ja, ja. Tako bom rekla. Vse, kar danes vidimo, vse tisto, česar se danes lahko dotaknemo, je dejansko nekoč bila le misel v umu ustvarjalca. V umu tistega ustvarjalca, ki je imel pogum in je nekaj naredil. Je uresničil to, kar je bila samo njegova začetna ideja. Poleg tega, če gledamo na to, da je vse energija, jaz močno verjamem v dejstvo, da je misel najmočnejša oblika energije. In kot taka oddaja vibracije. Mi z mislijo oddajamo vibracije in na ta način v svoje življenje privabljamo ravno tisto, na kar mislimo. Če lahko povem le to, naprimer, na kaj se mi osredotočamo, naprimer. Ko zboliš, se osredotočaš na bolezen, ne pa na zdravje. In s tem načinom misel hraniš, ta bo postajala vse večja in tako bo tudi realnost, tvoja realnost v tvojem življenju postajala vse večja, vse bolj bo taka bolezen. Ali pa je, naprimer, dan danes velik poudarek, osredotočamo se ljudje na pomankanje. Torej ne gledamo na nase kot na osebo, kot na bitje, ki živi v obilju, kar je v bistvu resnica. Mi živimo v obilju, mi imamo vse v sebi. Ampak gledamo na pomankanje in hkrati to pomankanje priklicujemo, privabljamo. Ne, ker to pomankanje obstaja, ampak ker mi naredimo iz tega, kar vidimo, nekaj, da je za nas pomankanje. Ker mi smo v glavnem tisti, ki pripisujemo pomen. Stvarem, ljudem, dogodkom. Torej, ista slika je lahko zame nekaj krasnega, za vas nekaj čudovitega, za tretjo osebo nekaj groznega, za četrto osebo nekaj zelo negativnega. In dejansko iz te točke, iz katere štartamo v sebi, to je ta misel, potem se razvije občutek. In ko to misel hranimo, dejansko bo ta misel rasla, postala vse večja in ta misel postane naša resnica. Realnost, ki jo živimo. In beseda je meso postala, bi lahko rekli. Tako.
Pri tem sprejemanju informacij, ki jih dobivamo z okolja, smo mi tisti, ki se odločamo, kako jo interpretiramo. In mediji, tudi televizija, internet, časopisi, so vse polni, pravzaprav vedno bolj polni negativnih stvari. Ja, to tudi sama tako opažam in zaznavam, s tem pač tudi začenjam ravno tretjo knjigo, Kakšen je danes svet. V bistvu zdi se mi, da je precej medijske pozornosti oziroma celotna pozornost je usmerjena v neke vrste pomankanje. Potem pa jaz, na primer, samo v sebi prijem do nekega konflikta. Torej, medijska pozornost govori o tem pomankanju, kako nimamo tega, kar potrebujemo, česar bi želeli. Dejansko pogledam pa materialno stanje, vidim vse več trgovin, vse več takih materialnih dobrin v končni fazi in za te materialne dobrine ti potrebuješ nekaj, da si jih privoščiš. Torej, to je prisotno danes tukaj. In se lahko sredotočimo tudi na drugo plat. Ne samo na nekaj negativnega, ampak na pozitivno. Imamo možnost, da stopimo ven iz hiše, smo lačni. Gremo do trgovine, si privoščimo, kupimo kruh, kupimo kosilo, ki nam ga že skuha in pripravi v končni fazi. In imamo, tako bom rekla, tolikšna, kolikor je možnost, da se sredotočamo na pomankanje, da nečesa ni, enaka je možnost, da se sredotočamo na obilje, na to, kaj vse imamo. Resnično, danes živimo v obilju. In ravno to, ta slika, da preusmerimo pozornost iz tega, kar nam predstavlja pomankanje, oziroma mogoče, kar je tisto misel, ki nas tudi kot medijska pozornost usmerja v to pomankanje, da se zavedamo dejstva, da lahko izberemo in se sredotočamo na to, kar je obilje, ker obilje je v nas. Sami izberemo sliko in jo na to začnemo živeti. Tako. In dokler ne pridemo do tega, smo nezadovoljni. Kljub vsemu obilju je človek bolj kot kadarkoli v zgodovini nezadovoljen. Ja, sama pravim tako, na današnje čase gledam kot časi materialistične miselnosti. Zelo je prisotna primerjalnost, kdo ima več, kdo je boljši. In tudi v knjigi predvsem usmerjam k temu, da primerjalnost je lahko prisotna v našem življenju, ampak mi se primerjamo s seboj. Danes primerjam svoj rezultat z rezultatom, ki sem ga dosegla v preteklosti in sem na to ponosna. In ravno iz tega, ko iščemo nekaj, česar nimamo, izhaja to stanje notranjega nezadovoljstva. In zato se mi zdi zelo pomembno pač to osredotočanje, kam bomo osredotočili svoje misli, svoj miselni tok. Ker je v končni fazi to stanje notranjega nezadovoljstva tisto, s katerim kličemo tisto, kar resnično v življenju zaznavamo kot nekaj, kar se nam dogaja. V resnici vse to, kar se nam dogaja, je nekaj, kar mi sami izbiramo. Ker se pravim, sami v dogodku vidimo sliko, kakšen je ta dogodek za nas. Sami v osebi vidimo osebo, kakšna je ta oseba za nas in postavimo etiketo. Torej, res to neko notranje zavedanje, da ja, jaz sem tista, ki pripisujem pomen. Torej, lahko izberem drugače. Če je zame zdaj svet negativen, živim v pomankanju in sem notranje nezadovoljna, vidim, da mi svet ponuja tudi čisto nasprotje tega. In torej vse, kar v končni fazi vidimo, je to zrcaljenje. To je tisto zrcalo. To smo mi. Zunanja slika je slika, ki jo nosimo v sebi. Tako. In zanimivo je, kar sva se že prej pogovarjali, pa je prav, da tudi za naše gledalce poudariva, kaj podzavest razume in česa ne razume. Ja, podzavest je ravno tista, ki nam potem pomaga pri uresničitvi. Tako, iz podzavesti, potem v čustva. Zdaj, tako bom rekla, če bi razdelili čisto preprosto človeški um na dva dela. Dejmo reči, da obstaja zavestni um in pa naša podzavest. Pomembno je zavedanje in lahko smo srečni ob tem, da pri zavestnem umu, do zavestnega uma imamo mi direktni dostop, kar pomeni, mi lahko sami izbiramo to, kar so naše misli. Raziskave kažejo, da imamo mi dnevno od 70 tisoč, 90 tisoč, vse do 200 tisoč misli. Torej, od vseh teh misli prijemo do spoznanja, da ok, če lahko nastopi misel, ki je zame negativna,
lahko izberem tudi misel, ki je zame pozitivna. In vse to, kar izberemo, torej misel, ki jo izberemo, je v končni fazi tista, ki jo hranimo. In s tem, da se na neko misel osredotočamo, to misel posredujemo našemu podzavestnemu umu. Naš podzavestni um pa nima orodij, da bi prepoznaval, kaj je za nas negativno, kaj je za nas pozitivno. On ne ve, ko mi rečemo, ne želim tega. On ne sliši, ne želim. On sliši samo to. Ne želim slabih odnosov, on sliši slabi odnosi. Ne želim nesreče, on sliši nesreča. In to je v končni fazi tisto, kar prikličemo v svoje življenje. Zato, ravno zaradi tega je tako zelo pomembno, da se osredotočamo na svoje misli in pazimo na to, kar mislimo. Ker naša podzavest sliši čisto vse, naše telo sliši vse, kar mi mislimo. In ko mislimo negativno, mi že hkrati priklicujemo to v svoje življenje, brez da bi se tega zavedali. Zato pa je tudi pomembno sproščanje, meditacija, spoznati samega sebe, poiskati notranji mir. Ker enkrat, ko poiščemo to, kar je ta notranji mir dejansko, ne mislimo negativno. Ker je vse lepo. Je vse z nekim namenom. Jaz osebno sem naravnana predvsem na dejstvo, da je v življenju vse z nekim namenom skrbno pripravljeno zame, zato ker jaz želim. Zato ker je moj cilj, ki sem si ga pripravila, potrebujem neko izkušnjo, da nekaj zase pridobim, da sem lahko vsak dan boljša oseba. In to se dejansko dogaja vsem nam v življenju. Samo pomembno je, s kakšnega zornega kota pogledamo na dogodke v svojem življenju, na osebe v končni fazi, na odnose, ki jih imamo, na vse, kar zgradimo v svojem življenju, ker resnično, vse to, kar vidimo, je to, kar sami zgradimo. Skratka, samo odločiti se je treba, danes nekje začnem. Ja, samo odločitev, tako. Ne bo dovolj. Ne bo dovolj. Okay. Ne bo dovolj, ker sem slišala že veliko krat o odločitvah in tudi sama sem se v preteklosti veliko odločala. Ampak dokler dejansko ne stopiš v akcijo, ne zbereš aktivnosti, s katero ti želiš v resnici to, kar želiš v svojem življenju, ne bo ta odločitev dovolj. Veljala. E tako. Zdaj bova midve pa opisali pot, po kateri je treba iti, da pridemo pravzaprav na nek cilj oziroma ciljev je gotovo več, postavljamo si jih vso življenje in jih postopno uresničujemo. Tako. Skratka, nevernemu Tomažu, ki težko verjame vse to, kar midve zdaj govoriva, kaj bi lahko rekli, kako naj se loti zadeve? Tako, najprej bi vprašala Tomaža, kaj si želi. In tukaj se mi zdi zelo pomembno zavedanje, da veliko ljudi sploh dejansko ne ve, kaj je tisto, kar si želi v življenju. In dokler si v stanju nevednosti, nastaja zmeda. Zato je pomembno, da v začetku določiš, kaj je dejansko tisto, kar ti želiš. Prvi korak, prva faza se mi zdi spoznavanje samega sebe. Tukaj priporočam, resnično je veliko meditativnih tehnik, je veliko zvočnih terapij, na primer, da prideš v stik sam s seboj, da se povežeš s svojim duhom, s svojim notranjim mirom in da v sebi poiščeš v končni fazi, ja, to je tisto, kar me veseli in navdušuje. Ker dejansko je zamisel in ko se ti ob zamisli počutiš se izpolnjenega, notranje mirnega in zadovoljnega, ja, to je to. To je nekaj, kar je pomembno, da poskusiš v svojem življenju tudi speljati in uresničiti v končni fazi. Tako da najprej bi definitivno Tomaža usmerila k temu, da se umiri, sprosti, da poišče svojo tehniko, pravo tehniko, ob kateri lahko najde samega sebe in zaživi v notranji harmoniji, v svojem notranjem miru. Ampak to verjetno ne bi delovalo, če se zdaj odloči 20 minut odmeditira in bo že sam sebe našel. Ne, v 20 minutah ne. V 20 minutah zagotovo ne. Tudi v enem mesecu bi težje rekla, spremembe so že opazne, daleč od tega, potreben je čas. Potrebna je kontinuiteta. Potrebne so nove navade v življenju. Ker dejansko na navado lahko pogledamo le kot navada je ideja zataknjena v umu v resnici. In vse to, kar so navade, je v bistvu neka slika, ki jo imamo v sebi, je naša navada. In to navado lahko spremenimo in nadomestimo. Naprimer, meditacija. Ko mi karkoli ponavljamo 21 dni in imamo neko kontinuiteto,
Raziskave kažejo na to, da bo to postalo del nas, to postane naša navada. In to bi svetovala Tomažu z meditacijo. Vsaj en mesec ti to naredi in ko boš opazil, kakšne spremembe v sebi, zaznaval neke drugačne občutke, se počutiš bolj mirnega, si bolj miren v odnosih v končni fazi, ne eksplodiraš nad, ne vem, na cesti, ko je gužva ali take čisto površne zadeve, ampak ja, to je že stres dan danes v tem hitrem tempu. Tedaj se počasi začneš zavedati, da ja, to je nekaj, kar te, ti nekaj prinaša v življenju. Ljudje smo zadovoljni, ko vidimo, da nekaj pridobimo. Z nečim, kar počnemo, nekaj pridobimo. Aha, to je zdaj to, ne. Torej, definitivno usmerjam v to, da je pomembno izbrati nek nov način v bistvu, neka nova filozofija postane del nas, neka nova naravnanost v bistvu, ker je v končni fazi vse odvisno od naše naravnanosti. Kam usmerimo to naravnanost, ta naš fokus, ne. Tako da, ja, ta tehnika meditacije bo dolgoročno definitivno privedla do tega, da bo postala del nas in da, ko sprejmemo odločitev predvsem, da sprejmemo zavezo samim seboj, ker nikomor ne dolgujemo. Veliko krat pridejo ljudje do mene pa pravijo, dej, ti me boš preganjala, da bom jaz to pa to naredil, ali pa ti mi boš pomagala, ti mi boš motivirala. Ja, z velikim veseljem sprejmem to vlogo, če me ti zaznavaš kot motivatorko. Z velikim veseljem, to sem tudi izbrala zase, da sem. Ampak vedi, da je moj namen tebi predati orodja, da postaneš sam svoj motivator, sam svoj life coach, sam svoj svetovalec v neki točki, da ti spoznaš, da imaš vsa ta orodja že v sebi in dejansko, da ta orodje razvijamo, ker to je to, ne. Vsi imamo že vse to znotraj sebe, vso to zavedanje, samo pomembno je, v kjeri točki bomo mi začeli to razvijati in potem lahko samo še razvijamo in rastemo in se izpolnjujemo v končni fazi. Zelo pomembno je tudi, in to dosežemo tekom meditacije in poglabljanja vase, da ločimo, kaj so naše želje in cilji od želja, pričakovanj, ciljev, sorodnikov, prijateljev, sodelavcev in tako naprej. Ker potem se zna zgoditi, če upoštevamo vse te sugestije, da je cilj danes tak, jutri drugačen. Res je. Ali pa v končni fazi, da sledimo nekemu cilju, ki sploh ne bi bil naš. Ne? Me veseli tukaj, da ste omenila starše, sorodnike, prijatelje. Ja, ker v končni fazi ljudje, ki so okrog nas, ki jih imamo radi, to so naši bliži, to so naši ljubljeni, mi vemo, da oni za nas želijo najboljše. In lahko se zgodi, da posameznik izgubi samega sebe, ker sledi na črtu oziroma neki ideji, ki jo imajo starši zanj. Mi zate želimo najboljše, fajn bo, da si ti zdravnik. In wow, ja, cool. Starši so mi našli, kar je moje poslanstvo in z veseljem on temu sledil, ampak to je pomembno vprašati samega sebe, sem to jaz. Tudi sistem, na primer, usmerja v nekaj. In pomembno je, da spoznamo, ali ta cilj, ki smo si ga postavili v neki točki, naša izbira, ali to izbira nekoga drugega, ker dolgoročno, če sledimo ciljem, ki niso naši, nas bo tudi to pripeljalo do stanja notranjega nezadovoljstva. Skratka, detektor, da tako rečem, ja, tega, da je to dejansko naš cilj, je popolna umirjenost in neko notranje zadovoljstvo. Definitivno, definitivno. Vzeti si čas zase, za mir in tišino in poiskati to, kar je v meni tisti motiv, to, kar je tista goreča želja, tista dodana vrednost. Ko si rečeš, oziroma v neki točki življenja občutiš, zmorem nekaj več. Jaz želim svetu dati nekaj več, sebi želim dati nekaj več, dolgujem si tisto nekaj več, ker vsak ima tisti potencial in tisto nekaj več v sebi. Tako sem jaz začela s svojimi knjigami, tako lahko vsak posameznik začne razvijati to, kar je začetna ideja, to, kar je ta želja, to, kar čutiš kot nekaj svojega. Intuicija tudi nas poroča. Potrebno je resnično prisluhniti samemu sebi in intuiciji, svojim občutkom. Ko zaznamo idejo, sem jaz mirno ob tem, kaj začutim ob tem? Sem vesela, zadovoljna, radostna ali nekaj ni v redu. Ne? Tako da ja, prisluhniti samemu sebi, svojim občutkom. Skratka, ko nekako
določimo svoj cilj oziroma ga spoznamo, ker vse nosimo že v sebi, je čas, da ga nekako vizualiziramo čim bolj podrobno. Vsekakor. Ko določimo svoj cilj, je zelo, zelo pomembno in to imam tudi jaz na svojih seminarjih in pa delavnicah pripravljeno posebno kartico. Pomembno je, da si svoj cilj nekam zapišemo. Ker smo mi tako bolj, kako bi rekla, boljši v odnosu do tega, kar je naš cilj. Mi imamo naš cilj neprestano pred očmi. Pomembno je, da to kartico nosimo se seboj, v denarnici, v torbici, v žepu. Nekje, kjer lahko to kartico vidimo. Pomembno je, da zjutraj ponavljamo, kaj je naš cilj. Da zvečer ponavljamo to, kar je naš cilj. Ker zadnja misel zvečer je prva misel zjutraj. In ravno s tem načinom, zavestnim umom, spodbujamo našo podzavest, odpiramo vrata našemu cilju, da lahko to misel, ta naš cilj ustavimo v našo podzavest. Ko se mi osredotočamo na cilj, je to naš predmet osredotočanja, je to misel, na katero se osredotočamo, ta bo rasla. Dobivamo ideje, kako lahko izpolniti to, kar smo si zastavili kot cilj. Na to je pomembno, da si izdelamo neko strategijo, nek načrt. Ideje si zapisujmo. Tudi ideje, ki se nam zdijo čisto, kaj pa to pomeni. Čisto vse si zapisujmo, ker na koncu lahko izdelamo svoj načrt, svojo strategijo, ravno iz teh zamisli, ker nam podzavest že ponuje vse ideje, vse tisto, kar potrebujemo, ker vse pravim, vse imamo že v sebi v končni fazi. Pomembno je, da si na to izdelamo načrt in definitivno, da ta svoj cilj oplemenitimo s čustvom. Oplemenitimo ga s čustvom, ker dokler tega cilja, tega, kar želimo, ne začutimo v sebi, ne bomo prišli do neke izpolnitve. Tedaj se lahko zgodi, da spreminjamo cilje, spreminjamo želje. In ko vsak dan spreminjamo cilje in želje, ne moremo pričakovati nikakršne izpolnitve v bistvu. Ker ne vemo, kaj je tisto, kar želimo. Ne? Zato je pomembno, da jasno določimo, kaj je naš cilj, da ga oplemenitimo s čustvom, da iz zavestnega dela uma posredujemo svoj cilj podzavestnemu delu, da ga začutimo, oplemenitimo ga s čustvom in tedaj boste nenadoma spoznali, da čisto vse, kar se dogaja, resnično z višjim namenom skrbno pripravljeno, da pridete do tja, kjer ste si zastavili, do tja, kjer želite, ker je vse to, kar se izkušnje v našem življenju v končni fazi, neke šole, neke lekcije, ki jih potrebujemo, da bi lahko nadgradili samega sebe, da bi lahko postali boljša oseba in izpolnili vse tisto, kar si želimo v svojem življenju. Tako da potem si izdelamo načrt, strategijo, vizualiziramo, to je nujno potrebno, ker isto, kakor velja za misli, ki jih zavestnim delom posredujemo našemu podzavestnemu umu, ki verjame, naš podzavestni um čisto vse verjame, tako verjame v našo sliko. Zanj ni to imaginarna slika, zanj je to realna slika. Dajmo se videti, kje smo čez 3 leta, kaj počnemo, smo uresničili ta naš cilj. In občutimo to, občutimo dejansko, s tem, ko mi občutimo to veselje, to radost, ko se že vidimo, kaj smo naredili, ko smo izpolnili to svojo željo in mi to občutimo, delujemo kot magnet, mi to privabljamo. Skratka, pomembno je, da že zdaj v tem trenutku, čeprav cilja še nisem dosegla, to začutim in živim tako, v tem tako. Smislu. Da že v tem trenutku vidite sebe, kot da imate to. Kar je vaš cilj, že zdaj živite. Pomembno je, da začnemo živeti. To je pa ta naravnanost, ki sem jo preomenila. Dejansko je vse odvisno od tega, kakšna je naša naravnanost. Ok, jaz sem napisala prvo knjigo in nisem se čutila pisateljica. Ker pač nisem poznala teh zakonitosti, niti nisem, čemu, se zdaj nisem nič posebnega, če sem pač eno knjigo napisala. Sej daleč od tega, ampak danes se vidim, jaz sem avtorica. Jaz sem avtorica in pisateljica in pišem knjige in jaz sem naravnana tako, meni je naravno mi je stopiti pred publiko in te stvari povedati in deliti z drugimi in si deliti zgodbe, izkušnje v končni fazi, ker se na ta način povezujemo. In svet je bogat ravno zato, ker ima vsak različne zgodbe in se vsak svojo zgodbo lahko poveže in če lahko jaz svojo zgodbo bližemu, znancu, neznancu, prijatelju, komorkoli dam tisto nekaj, tisti stavek, tisto besedo, tisti efekt, da reče ja, tudi jaz to zmorem, jaz sem najsrečnejše biti na tem svetu. In zato je zelo pomembno, da se resnično povezujemo, spoznavamo in
en drugemu kažemo pot, to besedno. Sami zmoremo, ampak učitelji so v bistvu vsi. Jaz gledam na učitelje resnično, se zahvaljujem v knjigi sicer resnično učiteljem, ki so del izobraževalnih programov in so res postali del mojega življenja, ker so uspeli. Ker so naredili ravno to, kar tudi sama počnem. Ampak gledam pa na učitelje čisto vse ljudi, ki pride v moje življenje, ker mi prinašajo neko sporočilo. In sem jaz tista, ki bom v iskanju odgovora, v iskanju lekcije, kaj mi je zdaj to prineslo, ker čisto vsaka oseba, čisto vsaka beseda, vse govori le o meni v bistvu. Tako. Če greva zdaj malo naprej, od vizualizacije teh občutkov, je zelo pomembno tudi, da morda kdaj preverimo, ali pa stvar deluje. Ja. Tako bom rekla, ko si zastavimo cilj v življenju, je pomembno tudi, da znamo tvegati. Da se tudi veselimo, recimo. Definitivno. Najprej sem želela reči to, da je v redu, da si dovolimo tvegati. Ne govorim o 100-odstotnem tveganju, ampak da si dopuščamo vedno neko možnost tveganja, ker pač. Spremembe, ponavadi se ljudje bojimo sprememb ravno zato, ker so spremembe za nas neznanka. Zato je težko sprejemati odločitve v življenju. In ljudje se neznank bojimo. Ljudje imamo radi varnost, udobje, okvirje, v katerih živimo. Ne, ker je to nekaj najboljšega, ampak enostavno, ker je tukaj varnost, ker mi to že poznamo. Torej, pomembno je v neki točki, da se zavedamo, da ko si mi želimo boljših rezultatov v življenju, znotraj teh okvirjev, teh boljših rezultatov ne moremo dosegati. Torej, pomembno je izstopiti iz teh okvirjev in to je tisto, s čimer sem začela tveganje. Malce tveganja si pa le dopustimo, če želimo uresničiti in narediti nekaj več v svojem življenju. Pomembno pa je tudi to, kar ste vi omenila in hvala vam za to, veselje. Pomembno je, da se veselimo in da se radostimo tega, kar počnemo, ker ukolikor prijemo do tega, do točke, da samo sledimo nekemu cilju in to postane stresno v neki točki, če samo to počnemo, brez da bi se ob tem veselili, ne bomo prišli do tistega želenega učinka, tistega želenega rezultata v končni fazi. Zato je pomembno resnično, da sebe poslušamo, da ko sebi začutimo, to ni pravi trenutek, se vzamemo čas zase. Se vzamemo čas za odklop, gremo v naravo, gremo na izlet, gremo početi nekaj drugega. Ker sploh ni nujno, da smo mi neprestano fokusirani samo na to. Mi živimo. V svojem življenju si postavljamo cilje, ampak v končni fazi je naše življenje ta glavni cilj, da smo mi zadovoljni v njem. Tako da ja, veselje je definitivno to, da spremljamo, kaj počnemo, da smo ponosni nase, da se znamo zahvaliti temu, kar se dogaja, izkušnjam, ljudem, ki pač prihajajo v naše življenje z nekimi sporočili in da se znamo zahvaliti tudi samemu sebi, ker smo korajžni, ker smo pogumni, ker počnemo to, da bi uresničili samega sebe, ampak to ne počnemo samo zase. To počnemo zase in za vse okrog nas, ker vsi si želimo spremembe v svetu, naprimer, da bi svet postal boljši, ampak sprememba se začne od tebi in ti si, bodi ti tista sprememba, ki želiš videti v svetu v končni fazi. Tako. Ko stopimo iz okvirjev, to opazi tudi okolica in velikokrat se zgodi, da nas posvarijo, ne? Nam dajo dobronamirne, dobrokotne nasvete, kako in kaj. Tukaj nas zna, če nismo trdno odločeni, kar malo zmest. Seveda, absolutno. Tako bom rekla, sicer enkrat, ko se povežemo s tem, kar je notranji mir, naj ne bi več dopuščali tolikšen vpliv zunanjim dejavnikom v končni fazi, ampak je res, da so, kot smo rekli že prej, omenili najbližji, naprimer, prijatelji, ker poslušali bomo načeloma na svete tistih, ki jih imamo radi, tistih, ki so nam pri srcu pač. In seveda, če ti bo starš ali pa bratranec ali pa kolega rekel, dej, popazi malo, kaj pa zdaj počneš, a si prepričan, se nihče ni prepričan, kje bo čez 2 dni, kaj še le čez 2 leti, kaj še le čez 20 let, kaj bo iz mojega življenja čez 20 let, kaj pa jaz vem. Zato pa danes delam, da bo nekaj najboljšega, da lahko razvijem to v nekaj pozitivnega, v nekaj lepega zame. Pomembno je, ko poslušamo te nasvete, sploh ne govorimo o tem, da
da ne prisluhnemo tem nasvetom. Seveda lahko prisluhnemo in kar čutimo kot nekaj dobrega za nas, kar čutimo kot svoje, pa seveda, dejmo to sprejeti, dejmo to preizkusiti. Morda je to dober nasvet, daleč od tega. A vendar bi jaz tukaj rekla, dejmo se osredotočiti na ljubezen. Te osebe nam z nasvetom želijo le dobro. Vse je dobro namerno v končni fazi. Kaj bi ljubezen naredila v tem trenutku? Jaz sledim svojemu cilju in iskreno, veliko krat so mi že rekli, kako zmoreš, kje poiščeš to energijo, dej ustavi se, dej umiri se. In tako mi rečejo in če pomislim na se nekoč, bi jaz na to pobesnela v navednicah. Bi rekla, joj, pa kaj to vsi vse veste za me. Ampak danes izberem ljubezen in pravim, hvala, vem, da mi to priporočaš iz srca, ker me imaš rad, ker misliš, da je to nekaj dobrega za me in hvala ti, ker bom temu apsolutno sledila v času, ko se bom počutila utrujeno, izčrpano ali pa ko bom potrebovala nek odmik, nekaj drugega, ne ustvarjanje. Trenutno pa jaz to delam in jaz to delam srcem in z dušo. Jaz imam strast v temu, kar delam in ne morem se zastaviti, ker iskreno, že, če si vzamem naprimer zavestno, da bi 2 dni mirovala, ne morem. Ker preveč mi je do tega, da pa ne čutim te potrebe enostavno. In tako predlagam in svetujem vsakemu. Lepo je sprejeti na svet, ampak pomembno je sebe vprašati, kaj je to mojega? Kaj jaz tukaj vzamem zase dejansko? Ker to je to, to je to. In ljubezen. Ljubezen je sploh, se mi zdi, pač vse mogočna. V nobenem primeru pa se ne moremo premakniti, verjetno niti koraka naprej, preden ne razčistimo svojo preteklostjo, oziroma razčistimo, odpustimo, pustimo za seboj. Tako bom rekla, zelo pomembno je biti prisoten sedaj v tem trenutku, ampak biti prisoten sedaj v tem trenutku, kolikor seboj nosimo neko rano iz preteklosti, ni ravno nekaj najlepšega. Pomembno je, da uredimo ta svoj odnos, ki ga imamo do preteklosti. V prvi točki bi rekla, da je pomembno zavedanje, da se zavedamo tega trenutka sedaj. Ker v preteklosti spoznamo, da danes v tem trenutku ničesar ne moremo spreminjati. Ničesar ne moremo na nek drug način izpeljati, ničesar ne moremo na drug način povedati ali pa izboljšati kakorkoli. Torej, to ostaja del preteklosti. Moj odnos oziroma naš odnos, ki ga imamo do preteklosti, je tisto, kar danes lahko spremenimo, je tisto, na kar danes lahko vplivamo. Torej, ko na svojo preteklost pogledamo kot izkušnjo, ki nam nekaj daja, nam je prinesla lekcijo v končni fazi naše življenje. Tudi, če je bila ta izkušnja boleča, sebe danes vprašamo, kaj lahko danes naredim, da sebe izboljšam, da ne ponavljam tega, kar je bila pač boleča izkušnja v preteklosti. Torej, pomembno je resnično, da spremenimo svoj pogled oziroma svoj odnos do preteklosti, da spoznamo predvsem dejstvo, da smo tukaj, da smo zdaj, da smo prisotni in da zdaj v tem trenutku ta moja težava v preteklosti nima smisla. In ne moramo iti naprej, ukolikor živimo v preteklosti. In še ena resnica, ki sem jo spoznala, je zelo, zelo pomembna. Ljudje včasih mislimo, da stojimo na mestu. A vendar nikoli ne stojimo na mestu. Ali nazadujemo, ali napredujemo. Ker tudi v tistem trenutku, ko sami mislimo, da smo na nekem mestu, na nekem položaju, ker je svet naprej in mi ostajamo na mestu, torej že nazadujemo. Tako da razčistiti s seboj in predvsem ta odnos s preteklostjo. Da bi lahko danes bili prisotni, danes izbrali to zavedanje, da lahko danes naredimo nekaj več za svoje življenje. Na tej poti rekla sva, da je to proces, ki ni končan v mesecu dni, traja kar nekaj časa. Je poln pasti pravzaprav tudi lahko, in ta vera in ustrajnost sta tukaj izjemnega pomena. Včasih kdo obupa tik pred uresničitvijo, pa niti ne ve. Tako. Vera in ustrajnost sta izrednega pomena. Vera bi lahko rekla, da je zelo pomembna že samo, ko mi cilj izberemo. Ker je pomembno, da verjamemo v to, kar je naš cilj in da verjamemo vase, da bomo ta svoj cilj tudi dosegli. Potem pa se zgodi, da na naši poti, same ovire.
Tukaj pa je pomembno, da se zavedamo, so to ovire ali so to dejansko izgovori. Čemu ne naredim tega koraka v svojem življenju? Izzivi, to so izzivi v življenju. No, vse to, kar sem jaz osebno nekoč gledala kot oviro morda, danes gledam kot izziv. To je preizkušnja. Jaz sem sprejela odločitev, sprejela sem zavezo sama seboj in to, kar mi danes univerzum ponuja, je dejansko nekaj, kar potrebujem, da sebi pokažem dejansko, da jaz to živim. Torej, pri teh ovirah bi jaz rada rekla, dejte si pri sebi nekako na to pogledati kot izzivi. Aha, to je mali izzivček. Kaj mi tukaj govori? Kaj moram zdaj jaz tukaj narediti, da naredim korak naprej, da se mi to ne bo ponavljalo? Ker veste, dokler ne spoznamo lekcije, dokler ne naredimo tistega koraka naprej, se bo neprestano ponavljala enaka izkušnja, prihajale enake osebe, podobne osebe v naše življenje. Torej, nam nosijo neko lekcijo. In dokler nismo pripravljeni tega sprejeti kot nek izziv, kot neko priložnost v končni fazi, ker je vse priložnost, do takrat ne bomo pripravljeni, ne bomo mogli stopiti koraka naprej, ampak pomembno je to zavedanje. Jaz verjamem, da ko si enkrat postavimo cilj in verjamemo v to, počasi stopimo v stik s tem, da je resnično vse z nekim namenom. Čaki torej, jaz sem zjutraj pomislila na to, bam, in popoldne je to tukaj. Tako sem jaz začela. In potem sem začela zaznavati, aha, torej res je, vse je nekaj pripravljeno pač. In ko začneš zaznavati, da je resnično vse s skrbnim namenom pripravljeno za me, tedaj imaš vero. In to vero moraš hraniti v sebi, da jo imaš. Ker to ni nekaj, kar aha, danes osvojim in bom imela za večno. Ne. To je pomembno, da pač delaš, da to v sebi gradiš. Vztrajnost je pa naslednja točka. Vztrajni moramo biti. Ne maram uporabljati izraza moramo, ampak pri vztrajnosti bom to uporabila. Vztrajni, pomembno je, da smo vztrajni zakaj. Slavni ljudje na tem svetu, tisti, ki so dejansko uspeli uresničiti, kar so želeli, zagotovo niso to uresničili kar tako. Niso si danes rekli, jaz bi to in jutri to pridobili. Verjamem, da so padli, verjamem, da so ponovno ostali, verjamem, da so pridobili rane, verjamem, da so pridobili izkušnje, tako kot jih pridobivam jaz ali pa vi ali pa kdorkoli med nami. In dejansko pomembno je, da se zavedamo pomembnosti tega vztrajanja. Ker ko bomo pripravljeni vztrajati, bomo prišli do cilja. Je pa tudi zelo pomembno, kar pišem v knjigi, neprestano smo deležni izzivov in preizkušenj, zato da bi prišli do cilja. Zakaj so izzivi in preizkušnje? Samo in izključno zato, da se naučimo, da postanemo boljši in da pridobimo tista znanja, ki jih potrebujemo, da bi dosegli svoj cilj in da bi res to bilo popolno. Zato je pomembno zavedanje, da se veselimo vsakega koraka in vsake lekcije, ki jo pridobimo in zato je pomembno, da smo vztrajni, ker ukolikor bi bili pripravljeni prepustiti se temu, kar mogoče na prvi zgled deluje ovira, nismo vztrajni. In pomembno, da smo vztrajni ravno zato, ker je ta pot dolga, imeli bomo veliko izzivov, veliko preizkušenj. Vztrajnost pa je zelo, zelo pomembna tudi, ker znano je tudi dejstvo, da ravno meter pred ciljem, ravno tisti zadnji koraki so pa najtežji. Joj, pa zdaj, ko sem že upala in verjela in vedela in mislila in ne, ni. In takrat je treba biti zelo pozoren, ker verjamem, da je že marsikdo obupal ravno tisti korak pred ciljem. In to ni v redu. Ni vredno. Ves trud, ki ga vlagamo, dejmo biti ponosni nase in gremo do konca. Dokler ne prijemo do tistega, kar smo si zadali, ne prenehajmo. Ne odnehamo. No, morda kot majhna tolažba ali pa tudi velika za vse, ki jim življenje ni ravno naklonjeno, je tudi to, da smo si na nek način življenje izbrali že pred tem, da smo prišli na zemljo in da zdaj pravzaprav oddelujemo to, kar smo si izbrali sami. Tako, tako. Ja, iskreno povedano, jaz pravim tako. Če se ti zdi, da se ti v življenju dogaja nekaj negativnega, je fajn, da poiščeš neko razlago mogoče na to, kar se ti dogaja. In to, kar pravite,
Torej, moja duša si je to izbrala v nekem preteklem življenju in to je z nekim višjim namenom ponovno. Torej, lahko pomaga to zavedanje, to zaveščanje, tašna slika lahko pomaga pri tem, da smo danes v redu s tem, kar smo. Torej, kot smo rekli prej, preteklost, na primer, to je enaka zadeva. Torej, če gledam na vse skupaj kot nekaj, kar sem si jaz izbrala, kar si je moja duša izbrala, je to nekaj, kar moram preživeti in prav je, da sprejmem predvsem dejstvo, da je to z dobrim namenom, da je to nekaj dobrega zame. Ampak v tem življenju pa seveda lahko vse zelo, zelo nadgradimo. Ja, čisto vse lahko nadgradimo. To, kar opisujete skratka v tej knjigi. Tako. Zdaj so skozi govorile o nekih daljnoročnih ciljih, o nekih velikih korakih. Za takšne manjše, recimo za preveriti, da stvar dejansko deluje, pa so lahko taki kratkoročni cilji tudi. Ne? Definitivno, definitivno. So kratkoročni, srednjeročni in pa poznamo tudi dolgoročne cilje. V bistvu cilje, jaz pravim, tako si postavljamo neprestano v življenju. So pa cilji, ki so nam bolj pomembni, ki so morda na prvem mestu, so pa tudi vsakdanji cilji, kot je na primer pripraviti odlično kosilo. Tudi to je neke vrste cilj. Tukaj bi rada rekla en primer samo za zavedanje, kako je pomembno jasno postavitev cilja, pa tudi če kratkoročnega. Naprimer, če jaz rečem, tekla bom, začela bom teči, to je že cilj, a vendar sem kaj opredelila v tem cilju, ničesar nisem opredelila in ta začnem teči bo izgledalo tako najbrž, jutri bo deževalo, pa danes je dež, pa ne morem, potem bo pa... Joj, pa služba, pa toliko delam, pa prijem domov, sem utrujena, pa zdaj najbrž ni obdobje, da bi začela s tekom, ne? Medtem ko si postavim jasen cilj, do poletja želim preteči 10 kilometrov, oziroma želim preteči razdaljo 10 kilometrov. Aha, torej, bliža se januar, poletje, ja bo kar blizu, glede na to, da jaz zdaj še ne tečem, ne? Čim prej bo treba začeti, ne? Torej si postavljam tudi sama že nek datum. Pomembno je imeti v mislih tudi nek datum, kdaj boš to udejanjil in predvsem jasen cilj. Torej, da je vidna ta razlika. Ne? Ne samo nekaj želim, ker je to le želja in je danes lahko želja, jutri ni več, ampak točno jasen cilj, kaj želim, dokdaj to želim, kaj točno je to. Prej smo govorili tudi o tem, da je treba že začutiti oziroma že živeti, ko da je cilj izpolnjen in nekdo, ki je sicer pri denarju bolj natesno, si gotovo težko predstavlja, kako naj zdaj živi, ko da je cilj izpolnjen. Pa vendarle je to pogoj pravzaprav, da pritegne v svoje življenje še več denarja. Zdaj, tako, če je cilj, naprimer, pridobitev denarja, definitivno je pomembno zavedanje, da ko se mi postavimo v stanje, kot da smo svoj cilj že izpolnili, se postavljamo v stanje duha, s katerim to priklicujemo. Tukaj pri denarju bi rada rekla, naprimer, če je nekdo bil vzgojen v okolju, kjer so mu neprestalno govorili, spravljaj, pač denar, ko ga porabiš, ga zgubiš, potem ga ne pridobiš več in tako, je pomembno zavedanje, da je ta oseba vzgojena v tem duhu pomankanja. Če pa se preusmerimo za trenutek pozornost v nekoga, ki je rojen v bogati družini, on že v samem otroštvu, v svojem življenju ni pomislil na to, da bi bil kdaj brez denarja. In jaz močno verjamem, da ta oseba ne bo nikoli brez denarja. Pa tudi, če ne bo delala nič za to, da bi denar dejansko pridobila. Je stanje duha, s katerim kliče pač to nase. Zdaj, resnično, ta primer pač z nekom, ki nima, kaj je pomembno? Imaš cilj, rad bi imel denar, ok, določili smo končno destinacijo, ampak kaj boš ti naredil za priti na to končno destinacijo? Ker ni to samo, včasih morda bo kdo rekel, ja, zdaj, aha, seveda, jaz sem doma na kavču, ne, pa neko misel imam in jutri bo to pri meni. Nekaj bo potrebno tudi narediti, ne. Misel je začetek. Tako, ja. Misel je začetek. Misel je občutek, ampak telo pa je delovanje. Torej, pomemben je cilj, da določimo končno destinacijo, kam želimo priti. In ko določimo to destinacijo, hkrati vidimo, kje smo. Od tukaj do tukaj bo pa potrebno priti. Tukaj je pa tisto, kar smo pregovorili. Strategija. Načrt. Načrt.
In ko imamo jasno zastavljen cilj, nam na pot pridejo tudi ljudje, ki nam pri tem pomagajo. Ja, definitivno, vsekakor. Vsekakor, na pot nam pride vse, kar nam pomaga, bi lahko rekla. Tudi tisto, kar zaznamo v začetku kot ovire, pride na pot, da nam pomaga, da smo mi bližje svoje resnici, bližje svojemu cilju v neki točki. Tako da dejansko vse je z nekim višjim namenom resnično in ta način razmišljanja se mi zdi, da je te prestavi na eno, ne bi rekla stopničko više, ampak na eno točko višjega zavedanja mogoče, da resnično stvari začneš dojemati na mal drugačen način, na mal drugačni ravni, no. Ne tako. Samo na tej fizični zemeljski. Kar veliko sva povedala, Jana, ja. Zdaj o knjigi, tudi o vsem tem, kar sva danes in še veliko, veliko več, Jana opisuje torej v knjigi Moč misli. Rada bi pa prebrala en odlomek in sicer, kako Jana začne jutro. Sama se že ob prebujanju spomnim, da sem hvaležna za novi dan, v katerem lahko izberem. Tako izberem misel, ki me vodi v občutek veselja in zadovoljstva, ker se zavedam, da bo to zame nova in nepozabna izkušnja. V tem dnevu sem hvaležna, da sem sama svoj gospodar in ustvarjalec slik, ki jih vidim. Gospodar svojih misli, občutkov in veden, ki jih bom izbrala za zadovolitev mojih potreb. Skratka, v tem sestavku je pravzaprav nekako strnjeno vse to, kar sva zdaj povedali. Ja, to je res na preprost način, je točno tako, sam odločiš dejansko in to se lahko vsak dan znova odločiš, zjutraj že sploh, da imaš to možnost, da se prebudiš in da je to še ena neprecenljiva izkušnja, ta trenutek, zdaj, ta dan se ne bo nikoli več ponovil in je to neprecenljivo in res, hvaležnost se mi zdi tudi zelo, zelo pomembno, no. To osredotočenje na hvaležnost, sicer to so vse, knjiga ima 16 poglavij in vseh poglavjih se dotikam vseh teh tematik, tako da resnično je bila napisana z namenom, da vsakemu približam, da resnično ima neprecenljivo možnost živeti to življenje, torej, da je življenje igra in da smo mi glavni igralec v njem in kot glavni igralec imamo možnost, da izberemo način, s katerim bomo igrali to igro. In tudi s kome bomo igrali, končni fazi. Definitivno, ja. Tako. Jana, knjiga je torej že na tržišču, izšla, ja. Čisto sveža. Kje jo lahko naši gledalci dobijo, kupijo, kje lahko spostavijo stik z vami? Z mano lahko spostavite stik na strani www.janašpeh.com. Na tej strani lahko tudi naročite knjigo, samo s klikom na gumb naroči knjigo. Drugače pa je knjiga prisotna že tudi po vseh knjigarnah po celi Sloveniji, tako da se knjigo da kupiti. Rada bi pa tudi povabila gledalce na predstavitev delavnico, ki bo 27. decembra ob 18. uri v Slovenj Gradcu, v Čarnicah, v butiku čarobnih daril in dogodkov. Tako da vljudno vabljeni, skupaj bomo spoznavali zakonitosti delovanja človeškega uma in pogledali te, kako deluje zakon privlačnosti v bistvu. Zanimivo pa je tudi, ker sem pripravila posebno vajo in kartice, tako da bomo skupaj naredili tudi vajo za jasno postavitev cilja. Torej, da vsak v sebi ozavesti, da lahko izbere nekaj kot glavni cilj, da si to postavi kot prioriteto v življenju in da začne delovati v skladu s tem. Tako da vibrirali bomo v tem toku vse mogočnega ustvarjanja nekako in ustvarili bomo zagotovo tudi tokrat čaroben dogodek. Zdaj, proti koncu leta, v začetku novega, je to posebno primiren trenutek. Se mi zdi, da v tem času nekako novoletnih zaobljub, ko se vsak v bistvu sprehodi skozi svoje leto, paci, vzponi, nekaj, kar bi ponovili, nekaj, kar bi spremenili definitivno, ampak je v redu, da se zavedamo, da je bilo vse to z nekim namenom, in je v redu, da vemo, da lahko že od tega trenutka, že z jutrišnjim dnem začnemo znova. Ljudje pa radi pač pripisujemo ta pomen prav novemu letu, ker se pač številka spremeni nekako in vstopamo v nekaj novega. Tako da je zelo primerno obdobje, absolutno.
Tako. Jana, še kakšni načrti za naprej? Še kakšna nova knjiga, že kaj nastaja? Načrti za naprej, tako o novih knjigah ne, niso še v nastajanju, ker je moj načrt predvsem, da tole knjigo predstavim, da čim več ljudi izve za to knjigo in da resnično spozna samega sebe, da uresničijo to, kar želijo v življenju biti, to, kar želijo uresničiti kot cilj, to, kar želijo postati v končni fazi, resnično, da se povežemo glede tega, kako je pomembno spoznati samega sebe, da bi lahko poiskali ta notranji mir in da bi lahko bili zadovoljni v končni fazi s tem, kar je življenje, ki ga živimo, oziroma da spremenimo življenje, ki ga živimo, v to, ki ga želimo živeti. Tako da je moj namen sedaj resnično predvsem potovati po Sloveniji in predstavljati svojo sliko z delavnicami in pa seminarji, tako da upam, da se kmalu kaj vidimo tudi na takem dogodku. Tako, ravno sem se spomnila potovati po Sloveniji, Jana se je nekoč bala vožnje z avtom. Tako je, še 2 leti nazaj, ne bi mene videli tukaj. Še 2 leti nazaj, ja, jaz sem bila tako v mojem udobnem okvirčku. Avtomobil potrebujem samo za priti od do, to so pač mesta, Koper, Izola, recimo. In čim je bila neka daljša razdalja, sem že iskala, s kom bi lahko šla, ker jaz nisem za pot, to ni v redu, lahko se zgodi nesreča, nekaj bo nevarnega, imela sem to sliko. In potem sem se rekla, ne. Ker v bistvu nenadoma sem poklicala izobraževalno ustanovo v Ljubljani in se upisala. In potem sem si rekla, fajn, Jana, zdaj jo potreba do Ljubljane tudi priti. In to 2-krat mesečno. V redu je. Vse pravim, sklenila sem dogovor sama seboj, rekla sem si, ja seveda se izmoreš, sej kakšna pa je razlika, tako. Razen v razdalje ni dejansko, ne? Tako da, ja, zdaj pa se zelo rada peljem po... Tako, sam sebe je treba včasih vreči tako, v vodo. Malo brcmit, ja. Tako. Jana, iskrena hvala za obisk hvala v našem studiu. Pripeljali ste se kar iz Izole, srečno pot, torej nazaj domov. Hvala. Srečno pot pa seveda tudi knjigi. Naj jo v roke vzame čim več bralcev in seveda vam želim čim več zadovoljnih ljudi, ki jim boste na tej poti pomagali, se bomo tako nekako zaživeli tudi v bolj prijaznem svetu. Definitivno. Hvala vam za povabilo in tako prijetno druženje v tako toplem ambijentu, evo, resnično. In vse lepo ob praznikih in ob prihajajočem letu 2017. Hvala enako. Hvala vam. Vam, spoštovane gledalke, dragi gledalci, iskrena hvala tudi za pozornost. Obiščite Janino spletno stran, pobrskajte malo in če vas je nagovorila tale knjiga, jo brž naročite. Morda že komu za praznike.